Še drugi četrtfinalni par je potekal v Velenju, kjer je domači Rudar pričakal drugoligaša iz Novega mesta. Tokrat je v Velenju gostovala ekipa Krke. Začetek tekme ni bil preveč živahen, ni bilo prav veliko obetavnih situacij, potem pa vendarle dvakrat Rudar. Takole je od blizu streljal Vručina, ampak na pravem mestu je bil gostujoči čuvaj mreže. Še napad za Velenčane, spet iz voleja Vručina in tokrat ni veliko manjkalo, da bi Rudar povedel. Prva akcija tudi za goste, v zadnji minuti prvega polčasa je vdaleč streljal Mojstrovič, obramba tokrat domačega vratarja. Drugi polčas in boljša predstava nogometašov iz Velenja, najprej strel Lotriča, ki je prišel do strela in obramba gostujočega vratarja Marjanoviča. Potem pa kot za Krko, tekla je 56. minuta in najvišje skočil Vukadint, ki je premagal vratarja Rističa za prednost gostov 0-1. Presenečen in šok za domače igralce, najvišji Vukadin in Krka je povedla. Knapi so napadali za izenačenje, tokrat podaja z desne in John Mary, ki je streljal z glavo, ampak preveč proti vratarju Marjanoviču. Še napad za Krko, hiter je bil tokrat Kambič in prišel sam pred vrata v enem izmed protinapadov. Izkazal se je Ristič, ki je pravočasno zaprl kot in zmanjšal možnosti za zadetek. Velenčani so napadli prek Johna Merja, ki je bil še enkrat sam pred golom v ugoden položaj, tudi tale strel je šel mimo vrat v 89. minuti. Potem pa že zadnja minuta tekme in odbita žoga proti Kambiču, ki je premagal vratarja Rističa še drugič na tekmi. Krka je povedla z 2-0 in storila velik korak po finalu pokala Slovenije, ampak čaka jih še povratna tekma čez teden dni v Novem mestu. Do konca dvoboja bi domači lahko še znižali zaostanek, ampak tole je bila velika priložnost za Glavino, ki je bil še enkrat pred vrati. Ni najbolje streljal obramba vratarja Marjanoviča, ki je svojo mrežo ohranil nedotaknjeno. Na koncu Rudar Krka, presenečenje 0-2.